današnjih novicah med drugim. Zaveza občin za uresničevanje pravic romske skupnosti na več področjih. Do rešitev nesoglasij prek Centra za alternativno reševanje sporov. Iščemo osebnost leta 2023, televizije Vaš kanal. Dobro večer. Županje in županje občin, v katerih so evidentirana romska naselja in ki prejemajo državna sredstva v skladu z zakonom o financiranju občin, so se dopoldne s podpisom zavezali, da bodo uresničevali pravice romske skupnosti na več področjih. K podpisu dogovora, zbrali so se v Trebnjem, so jih pozvali v Skupnosti občin Slovenije. Poglejmo podrobneje. Na podlagi podpisov naj bi med drugim poskrbeli za pravice Romov na področjih izobraževanja, kulture, zaposlovanja, zdravstvenega in socialnega varstva. Torej, z današnjim dnem smo v bistvu formalizirali nekaj, kar sicer že županje in župani počnemo, to je, da smo se zavezali za namensko porabo sredstev, ki jih dobimo iz državnega proračuna. Govorimo o 3,5% primerne porabe v tistih občinah, kjer Romi prebivajo, to je skupaj 25 občin. Vsi župani in županje so že ali še bodo dodali svoj podpis. Izvajamo vse možne ukrepe, ampak se mi zdi, da moramo začeti na začetku dvigniti raven vključevanja in obiskovanja osnovne šole, ker tukaj so začetki. Mi opažamo, da učenci, ko pridejo tam do 5., 6. razreda, dejansko tam obstanejo. Jaz sem vesel, da ta denar dobimo, da vsej na nek način lažje prehitevamo, dohitevamo ostala naselja, ki so že tako komunalno in drugače opremljena. Seveda je pa še drugih potreb, ki jih bo potrebno urediti za normalno bivanje Romov, predvsem, kar mi je najbolj hudo, romskih otrok. Župani ob tem opozarjajo, da je denarja iz državne malhe, ki ga prejemajo za urejanje romskih naselij in z njimi povezane mehke vsebine, premalo. V občini Metlika bomo pridobljena sredstva namenili izgradnji kanalizacije v romskem naselju Boriha, pa tudi nadgradnji čistilne naprave v Rosalnicah, kratkem zagotavljanju vseh tistih nalog na področju javne infrastrukture, izobraževanja, varnosti. Župani si želijo, da bi država ta denar, ki je namenjen in ga sistemsko uporabljamo, dobil večji odzven v okolju, če bi sistemsko naslovili nekatere vprašanja, kar smo pa že poskušali tudi župani in župani s tistimi 4 zakonskimi predlogi, pa žal država to ni uslišana. Ne smemo namreč govoriti le o pravicah, ampak tudi o dolžnostih etnične skupnosti, podarjajo. Bo potrebno še bolj intenzivno delati s to problematiko in jih pripeljati do te stopnje, da bodo razumeli, da je šola vrednota, da je delo vrednota, skratka, tudi ta čas, ki ga imajo, da bo usmerjen v pravilnosti oziroma ne v kriminalna dejanja. Ta denar, ki ga imamo, občine bomo seveda kvalitetno porabili, vendar kot vidimo v zadnjih letih ukrepi ne delujejo, če ni tudi jasnega delovanja države. Sistemska podpora bi pripomogla k rešitvi marsikaterih izzivov skupnim vsem 25 občinam z romskimi skupnostmi. Lani je v mestni občini Novo mesto zaživel Center za alternativno reševanje sporov, namen katerega je nesoglasja rešiti na miren način. Koordinacija v celoti poteka prek občinske uprave, kar je edinstven primer med občinami v Sloveniji. Novomeška občina je tako prva, v kateri so se medijacije lotili na tak način. Z ustanovitvijo Centra za alternativno reševanje sporov omogočajo izvensodno reševanje nesoglasij. S tem na nek način nadaljujemo tradicijo, ki je obstajala že nekoč v lokalnih okoljih. Poznani so namreč poravnalni sveti, v katerih so sodelovali ugledni, spoštovani posamezniki, ki so občankam in občanom pomagali sporazumno reševati spore. Predlog za začetek medijacije lahko stranka vloži sama ali skupaj s prto stranko osebno na občini ali po elektronski pošti. Vkolikor je predlog podan enostransko, torej občina povabi nasprotno stran k medijaciji. Sam postopek pa je izvedljiv, če se prostovoljno odločita obe strani, zato je pred začetkom medijacijskega srečanja potrebno pridobiti soglasje obeh strank.
Center je namenjen vsem, ki želijo spor rešiti na miren način. Strankam s prebivališčem ali sedežem v novomeški občini pa omogočajo brezplačne prve 3 ure. Mediacija sicer prinaša številne prednosti. Kot so prihranek časa, denarja, zelo je pomembno, da stranki aktivno sodelujeta pri končni rešitvi spora in da lahko tudi sami prispevata k temu, kakšna bo ta rešitev. Pri tem pa ima pomaga mediator, ki je strokovno usposobljena oseba in s pomočjo različnih tehnik in komunikacijo strankama pomaga, da prideta do sporazumne rešitve spora. To je pomembno še posebej v lokalnih okoljih, saj se spori dotikajo vsakdanjega življenja, stranke pa se med seboj poznajo. Najpogosteje se na novomeški center sicer obračajo v sosedskih sporih, sporih glede določitve mej in podobno. V Dolenjskih Toplicah bodo gradili kolesarske steze. Pred dnevi so občanom predstavili potek državne kolesarske povezave Ljubljana, Škofljica, Žužemberk, Novo mesto, odsek Dvor Soteska. Naložbo bodo izvedli na pobudo Državne direkcije za infrastrukturo, ki bo tudi prispevala denar. Kolesarska povezava v Topliški občini se bo začela v Soteski, kjer zdaj obnavljajo tamkajšnje razvaline gradu. Iz relacije Ivančna Gorica proti Črnomlju oziroma Novemu mestu. Ta trasa je začrtana in se pride v Sotesko nekje nad gradom, mimo gradu in potem čez most na desni breg Krke in nadaljuje v smeri proti Podkološki vasi in Podhosti. Čeprav projekt vodi direkcija, tako Volk, pa so se s sosednjimi občinami morali dogovoriti za stične točke. V Topliški občini bodo zgradili približno 15 km kolesarskih poti. Koliko pa jih že imajo? Pri nas je že kar nekaj časa Sava Krka Bajk, torej gre za neko, bom rekel tako, zelo preprosto kolesarsko traso, preprosto v smislu, da gre samo za oznake, torej kolesari, predvsem rekreativni kolesari, so nas pomočjo teh oznak vodeni na določene poti, včasih tudi poljske poti. Tukaj pa govorimo o urejeni in asfaltirani kolesarski povezavi. A Volk ob tem opozarja, da? S tem, ko se umešča kolesarka v prostor, pa je potrebno biti previden, da ne, na nek način ne otežimo kmetovanja. Pri nas je veliko pol tudi in konec koncev tudi gozdovi so občutljivi, kar se tega tiče. Nove kolesarske povezave bodo prispevale k turistični ponudbi. Načrti predvsem udejanjanje strategije turizma, ki smo jo v mesecu decembru sprejeli, dokazovanje tako za naše občane, kot tudi za turiste, ki prihajajo k nam, iskanje novih možnosti, sofinanciranj sredstev, novih produktov. Preplet naravnih in kulturnih danosti v Topliški občini bo torej v bližnji prihodnosti ponujal še več doživeti. Ne samo infrastruktura, pomembno je tudi poznavanje cestnoprometnih predpisov. Pravila v cestnem prometu so pred kratkim osvežili starejši na črnomalskem ziku, na katerem pripravljajo izobraževalne vsebine, s katerimi spodbujajo vseživljenjsko izobraževanje in medgeneracijsko sodelovanje. Gre za projekt Sožitje, ki se zavzema, da bi bili starejši čim dlje in čim bolj varni udeleženci v prometu. Usposabljanje za starejše voznike smo organizirali v sodelovanju z Javno agencijo Republike Slovenije za varnost prometa. Udeleženci bodo prejeli tako praktična kot teoretična znanja in tako nadgradili svoje dolgoletne izkušnje, predvsem pa ohranili mobilnost, ki je zelo pomembna za razvoj njihove osebnosti, samostojnosti in avtonomnosti. Na predavanju jim je predstavnik Agencije za varnost prometa predstavil najpogostejše napake slovenskih voznikov. Bomo poprašali seniorje oziroma sami bodo lahko sodelovali v testih CPP, torej tistih vprašanjih, ki največ težav dela tako bodočim voznikom kot vsem ostalim udeležencem v prometu. Udeležba je bila številna, vsi pa so prišli z enakim namenom. Malo obnoviti znanje. Škoditi ne more, to samo boljšne. Te nove predpise pa ta krožišča, pa to malo, da vidimo te nove zakone. Sem že malo v letih, pa že dolgo, odkar sem naredila izpit, pa bi rada bolj obnovila znanje na tem področju, da mi kdaj ne bo na cesti narodno.
naredim cirka 18-20 tisoč km na leto z osebnim avtom. Pa me zanimajo novosti na krožiščih, kako se pravilno obnašati. Vsak se obnašamo po svoje, bi pa rad videl, kako se pravilno obnašati v krožiščih. To me najbolj zanimajo, me krožišča. Vse ostalo mi kar gre. Ne? Ja, iz leta v leto se udeležba veča, tako da smo že v primerjavi s prejšnjim letom dosegli nekje 100% rast slušateljev na dogodek. Nekje 40 jih pride v poprečju na vsak dogodek. V Črnomlju se jih je zbralo več kot 70. Razstava Mladi likovni talenti je del novo nastalega projekta, ki poteka v partnerstvu vzgojno-izobraževalnih ustanov v Novomeški občini in galerije Kocka. Na ogled so najboljša likovna dela učencev in dijakov po izboru likovnih pedagogov. Prvo nagrado je prejela Anja Tomanič za celostno povezanost predstavljenega dela z močnim vsebinskim sporočilom o izgubljanju identitete in stiskah mladih. Z fotografijami nekako probavam sporočiti nekakšno sporočilo, ki ima nekakšno tematiko, sem bolj umetniški fotograf, ne pa dokumentarni. Kot lahko vidite, so moje fotografije vse zrežirane in me tudi zanima film kot režija. Najboljše tri je izbrala žirija v sestavi Jasna Kocovan Štukelj, Janko Orač in Nataša Mirtič. Seveda smo najprej gledali to spretnost, pa kako je avtor predstavljen kot celota. To pomeni, da cel cikl nekako stoji sam zase, da se vidi ta talent, pa razmislek o likovnih znakih in seveda tudi ta vsebinski del. Prva priložnost je za mlade lahko ključnega pomena, prav tako prve razstave zagotovo ne pozabiš nikoli. Predvsem, da je to potrditev, da grejo v pravo smer. Tudi spodbuda je verjetno tudi za mentorje na šolah dobra, tako da pravim, da začelo se je, no, tako da se že veselim naslednjih dogodkov. No. Želja vseh je, da projekt postane tradicionalen in da iz leta v leto raste. Razstava je razdeljena v dva dela, in sicer na osnovnošolske prispevke in na srednješolske prispevke. Sicer pa s tem razpisom iščemo talente, ne dela. Se pravi, poskušamo v posameznem učencu prepoznati njegov potencial in ga tudi nagradimo. Razstava bo v galeriji Kocka na ogled do 5. februarja. Za konec pa še k odmevni akciji Osebnost leta 2023 televizije Vaš kanal. Znanih je namreč vseh 12 osebnosti meseca, med katerimi boste osebnost leta izbrali prav vi, gledalci in gledalke. Pozitivne zgodbe, o katerih poročamo že več kot 30 letja, že 8. zapored nadgrajujemo na svoje vrste način. V uredništvu vsak mesec pregledamo objavljene novice, se v njih pogovorimo in izberemo 300 posameznike, ki so svojimi dosežki na različnih področjih izstopali, jih predlagamo za kandidate za osebnost meseca, potem pa seveda so gledalci tisti, ki z glasovanjem odločijo, kdo postane osebnost meseca. V letu 2023 so osebnost meseca po izboru gledalcev in gledalk postali Jožica Rešetič, Zalka Klemenčič, Radko Luzar, Goran Rovan, Andrej Zupan, Natalija Petaković, Dragica Šteh, Istok Ogulin, Igor Kašič, Maja Marinčič, Žan Černič in Vladimir Bahč mlajši. Jutri se začenja glasovanje za osebnost leta 2023 televizije Vaš kanal. Tudi letos ohranjamo pravilo, ki smo ga postavili lani, in to je, da bodo lahko gledalci za svojega favorita glasovali vsakih 24 ur enkrat, s čimer bomo zagotovili dinamično glasovanje in nepredvidljiv rezultat do zadnjega dneva. Od jutri si boste gledalci v našem programu lahko ogledali tudi pogovorne oddaje z našimi osebnostmi. Lani smo zmagovalca slovesno razglasili na Mirni. Lastnik zemljišča in upravnik smučišča v Brusnicah, Jože Železnik, priznanja ni pričakoval, se ga pa je razveselil. To priznanje pripada vsem, ki so kakršen način pomagali to urejati to naše smučišče. Ti najbližji sodelavci, ki urejajo, da se smučišče sploh lahko deluje.
Kdo bo osebnost leta 2023 televizije Vaš kanal, boste s spletnim glasovanjem, ki se začne jutri, odločili gledalke in gledalci naše televizije. Spremljajte torej naš program in spletno stran in sodelujte pri izbiri osebnosti leta 2023. Veliko osebnost je sicer danes izgubila Slovenija. V 95. letu starosti je namreč umrl legendarni igralec Jurij Sovčak, ki smo ga gostili tudi na naši televiziji. Hvala za pozornost in lahko noč.